Kateri par v rajskem vrtu bo prvi ugriznil v jabolko greha? V Paradise Hotelu je dovoljeno vse. Enega ste skoraj izgubili, drugega boste gotovo dobili. Ja. Tipi tudi ne smejo biti lahki. No. Bi se predala spolnim užitkom, da bi ostala v Paradise Hotelu? Lej, to svečko, Ega. V bistvu, ne bi rada šla še domov, to je samo. Jaz se no meni uči domov. Blaš. Žije, ti da. Veseli. Greva pa. Ne, jaz sem tako, veš, jaz moram vprašati. Ker sta se morala preseliti v eno poselno sobo, bosta popovdne preživela z dvema dekletoma. Zdaj ima vse babe, imajo men tak mišljenje, da mi ne more zaupati, veš, tega še. Malce, vsak posameznik pri sebi tuhta, kako in kaj naprej. V Paradise Hotelu je manipulacija dovoljena. Dovoljena je zahrbtnost, dvojna igra, skratka vsi prijemi, s katerimi se tudi lahko igra strateško igro odnosov. A kateri ti dan vstopi Pandora, ni prostora za nič drugega kot resnico. In kakšna je resnica, boste izvedeli že zelo kmalo. Težko vani, da mi je všeč. Grega? Se zabavaš? Grega, ti je všeč. Zakaj pa nočeš izgovor? Pa smo stati. Make wrong your best. Anastazija in Sara, včeraj sta Gora Sintinen dobila priložnost, da si priborita obstanek v Paradise Hotelu. V skrivnem pismu sta izvedela, da bo eden med njima moral danes zapustiti hotel. Kdo ostane in kdo ne mudoma odide domov, boste odločili sami. Sara in Anastazija. Renata, hočeš, da se os tkil na te vleže, ne? Ja? Ne. Ok, dobro jutro. Kaj je težko vani, da mi je všeč? Jaz. Grega? Noman? Se zabavaš? Grega, ti je všeč. Se zabava ste? Ne vem, tako si povedala. Ne vem. Kaj moram prvi izgovoriti? Ne bom izgovorila. Prva črka. Zakaj pa nočeš izgovoriti? Prva črka. Se ni važno, da smo stati. Domen. Pa smo stati. Ja, pa zakaj pa zdaj nočeš povedati? Ne, čekaj, Gregor ti ni. Itak, da mi ni nobeden od tle. Ja. Razen kdo? A? Razen? Domena. Ja. Aha, okej. Okay. Ne tako, ampak mi je zato, ker sem že povedala zakaj. Zaradi tega, ker dela stvari z možganami, razumeš? Ker ni glup. Uf, ta je tak lisjak, da Bog pomogi. Domen kot človek mi je v redu oseba. Ni slab fant, ve, kaj hoče v življenju, ve, kaj hoče tudi tukaj noter. Zna igrati, je inteligenten fant in je v redu fant. Se pravim, zaradi tega sem tudi zmeri ustrajala pri njemu. Tako, ni eden, ki bi kar neke neumnosti klato, pač ve, kaj hoče, ne? In zna tudi igrati. Vem tudi, da bom letela jaz, če bo določena situacija se zgodila, ne? Jaz to vem, ne? Samo še, pač, če prije nekdo, ki bo bolj primeren, ne? To sem jaz, ne? To jaz vem. Samo še zmeri mi je všeč kot človek, razumeš? Anastazija in Sara,
Včeraj sta Gora in Tine dobila priložnost, da si priborita obstanek v Paradise hotelu. V skrivnem pismu ste izvedela, da bo eden med njima moral danes zapustiti hotel. Kdo ostane in kdo nemudoma odide domov, boste odločili sami. Sara in Anastazija. Ker so z Gorazdom dobila to nalogo, oziroma pismo, ki je noter pisala, da moramo čarati, pač obede izmed deklet, sem se pač zavedal, da bo zelo težko, zato ker je bila pač usodna ona napaka oziroma nesporazum iz prve noči, ne. Tako da, lahko sem sam upal, da mogoče bo, mogoče pa ne, ne. Tako da, Gorazd je bil zelo, je bil en korak pred mano. Umakniti se mora takoj v sobo, vidve. Ja, peta soba je tam razmisliti in tudi. Adija. Daj, ste meni ful bed za mi, ne? A veš, eden mora iti, pa jaz... Fak, lik sem se lej. Res mi je žal, no, ful. Fak, ej. Pružučna sem, res. Drugače pa, jaz mislim, da tistih prvih 30 sekund je pomembno. Itak, ko smo mi imeli, ko smo se spoznali, ste vse po enem tednu še ostale s svojim partnerjem, tako da ste se tisti prvi kontakt dokaj pravilno odločile, ne? Ja, čak, jaz samo na koncu sam še dve, tako da. Ja, ampak, lej. Morbet sem bil se kakšen drugi bolj predstavil, sem bil bolj, kukor pa ten dvig sta ostale na koncu, tako da. Ne, ni, ni to. Prvi tistih 15 sekund je. Se tudi najbrž jaz tudi bi zbirala, pač. Vsem, sem najmanj se z njim tako, a veš? Nekaj, me je listo očivati pred sebo, ali se videla, veš, koliko se je nosilo trud, tam se ne znam izgovarjati. Ano, da. Ful tako nosilo. Spak ni bil tisti zainteresiran do besedno, ampak ful tako nosilo. Meni se je tako zdela. Kao zdaj, ko ve, da pač gre za nohte, ne? Ja. Misliš, da bo prišel nazaj sa ozal v očeh? Ne, nazaj ne, pojk se je to poslovili. Zapišel te, ja pa bi najprej rekla, pač, okej, okay. Odločila sva se, pač, za tistega, ki je v bistvu pri nas ženska, ne, pri nas vseh, ne, pri nas ženska, kakaj. Trenutna situacija seveda ni nekaj cvetoča, pač, vlada bolj tako moreče vzdušje, ampak, pač, tako je, ne, nimam okej. Pri nas ženskah še najbolj v bistvu zgubo zaupanje, žal, pa bo daš polučka. Oh. Jaz bi tako. Hm? Ne, to najbolj, ne. Mislim, da bo zdaj ne moral videti isto reči. Ne, si. Ja. Ti za mene tak stradam vsega, da je ona vrata, pa tega, pa. Oh, daj nehi. Odločila sva se za tistega, ki je pač pri nam ženskih zgubil največ zaupanja. Sorry. V bistvu sem včeraj na zmenku opazila, da... Ful se je preveč trudo, no. Tako kakor nasilo in sem jo videl pač, da ni sproščen in da ga je strah tako in pač, da nisem se mogla pač tako povezati, da bi zdaj kakšno temo odprla ali pa se pogovarjala o temu in... Ja. Če izbiram med Gorazdom in Tilnom, se mi vse ne zdi Gorazd mogoče res bolj zanesljiv. Bolj umerjen kot Tilen, no. S čim pa? Pravo vprašam. S čim je bilo zaupanje? S tem, kar smo zvedli.
Nekaj, če je bilo ono z Renato, kaj si videl pogovarjala, ono ni bilo, oziroma ono, kaj si si videl s njima pogovarjala. No, pa sem si povedala, da je to res ali ne. Mislim, da sem mu edina v faco rekla, lej, sorry, ne zaupam ti, pač, ne zaupam ti, ne. In tudi v bistvu nisem mogla igrati, da sem žalostna, nisem bila žalostna, pač zaradi tega, ker itak, lej, pač, ne rabam te tazga. Da me boš ti zajebal, da ne moram računati na tvoj backup. Pač le, taki morajo iti, ne? Nezanesljivi morajo iti. No, vem, no, ja, to ni je tako snemal. Ja, se mene je tudi zanikal, ne? Kaj? Je zanikal. Je bilo res, ja. In to je to, jaz ne vem, jaz sem to tako... Kaj bi rekel, gora za van vrgo? Vsi se ne povezuje, vse glede mene. Argumentiramo, ne? Brez besed sem ostal, mislim, nisem vedel kaj, ja. Ampak nisem jezen, ne na Saro, ne na Anastazijo, pač mogli ste odločite dati. Če je prava odločitev, to se je pokazalo, ampak jaz mislim, da bi Tilen ker v redu pasal v to družbo. Denje vesanje se uresničujejo v rušenju ekipe, ki pada zvonika. Ja. Sam eno, dvaj, dve bi mogli iti, ja. Lahko bi šla tudi oba hkrati. Ja. Tudi to je bila nevarnost. Vješ, no, ker so pičke pijane, pa kaj delajo, stari? Dej. Ker ne slišijo nič, pizda. In pol najeben zrat takih vedari. Jaz nisem pričakoval s tega, da boš ti šel s mizir, da gre gorast. Ker se kaj bi oni dve tebe dali, stariko? Tu sem daš zabavo, pa... Lej, pač so itak party breakeri, to si itak videl, da sam ide žuro, ne? Tako da... Nima pojma, kva... Kolega, oziroma prijatelj, najbolj pogrešil Denija, ne? Ker se z njim pač najbolj ujel, to je pa to. V glavnem, ne zaupaj niti eno, uživi, bod kar si, naprav. Ni pač pričakoval, pač vsi so mislili, da bo gorast, po mojem so vsi mislili, da bo gorast, no. Razen punc, fantje so pa si mislili, da bo šel pač gorast ven. Ti ga zdaj namest mene, ko groš lahko. Tako da. V kodah smo se pogovarjali, pač, ka Deni ni hotel, da gre, Deni bi pač rajdal gora zda ven, ne? Zaradi tega, ker pač vse ne cilem bil njegov pivskih kolega, ampak le, pivskih kolegov ne rabimo. Rabimo nekoga z glavo, pa nekoga, ki nam bo kriv hrbet, pa ne pa sam to, da bo čakal, kjera bo huda beba prišla noter. Jaj, proklete babe. Pač sem kar malo čusten človek, no, pač sem kar dosta, ne, pač... Te prizadane take stvari, ne, pač... Pa če, ne. Zdaj vem, da je igra, pač se čez dve uri bo v redu, ne, pak. Pač on trenutek, kaj se pač ti zgodi, pač... Ej, bi ja, tako je, tako pa če. Smo se smodali, sedmo cirko si stopa. Srce, lej. Se vidi, da bo cirko. Ajde, Bo dobro redo, da se vidi. Hvala, hvala. Dio. Ne prijem se malo. Sreče. Ja, mi je žal, no. Škoda pač, ker ni še dlje ostal, da bi ga še žural. Sam igra, igra. Pač, poda smo se smodali. Ja, za kako rundo lahko prijemo, fanko. Šti. Sedimo. Čau, čau. Ajde, gor, se vidimo. Če piš tvoje, drži se, da se vidimo. Se vidimo. Ajde. Ajde, maj, stari. Tilen, si veš, kaj smo se pogovarjali v avtu? V glavnem, lepo, da smo se še enkrat vsi spoznali. Bote to, kar ste. Uživite še naprej, no. Prav? Hvala. Dio. Srečno pot. Aj, da resetiraj. Ne, druge nimaš kaj. Se vidi, da ni tak zamerljiv človek, no. In jaz upam, da bo pač razumel, da je pač to igra in da smo lahko tudi poj dobili recimo ne enka, ki bomo vsi v Sloveniji. Jaz sem razočaran, oziroma
Midva smo bila nenormalno povezana v teh šestih, sedmih dneh smo se povezala, tak da ne vem sploh kaj. Jaz nisem pričakoval te odločitve, jaz mislim, da bo Gora šel, ker je Tilen za zabavo, Tilen je tisti, ki dala dobro voljo hotel. Ben zdaj, jaz sem toliko čustvena, fak. Res, prav fak. Kurac mi gre to. Šok je itak. Jaz še vedno da mislim, da je bilo nesporazum. Ma jaz pa mislim, da ne, zato ko vsaka punca, ki bi se postavila k njemu, ko bi prišla ena punca nova, bi on odjebil eno od naših. To sigurno, ker on pač veš, kaj še ne veš, da je babjak in to bi, bilo, to bi se zgodilo, lej. Nima nobeden nič osebnega proti njemu, kot proti njemu, tako, kot pač osebi, ampak če gledaš, glede igre, je tako. Igre zaupanja. On se je postavil, kot da je največji ženska. Razumeš? Zakaj misliš, da smo ga dol poslali? Zakaj ni nobeno roke dvigrne? Ker je rekel, da ga rad žura z puncami na after partyu, pa še z več puncami. Ja. Tako nadal se bo čustveno tako. Ampak pač moramo se zavedati, da je to igra in da to ni pač življenje tukaj, ne? Da je pač igramo igro. Bomo naštimali igro v igri. Presenečenje bo. Sam, prosim, ne govor, tako. Piza, na samo se mora pogovoriti, ker moram na glas govoriti in ne sme niti suzi slišati, niti noben drug. Jaz upam, da mene Deni ne bo krivi, smo zaradi tega, ker sem jaz bila edina, ker sem mu rekla, da mu ne zaupam. Ne, Deni je tako cool dečko, da bo jutri že v drugem svetu, jutri bo že pozabil na Tilna. Jutri bo že pozabil na njega. Sem treba mu dati nekaj za pit, pa nemo dalje. Res. Danny boy, Danny boy. Jaz ne bi Danny, grejno, grejno, to je samo igrano, pa pizdano 4 dni je samo. Pa Danny, no pa ne bi zdaj otroči, res. To res je otroči. Pa pač ni mi cool, no, zdili se, itak ne razumem. Ti pa, vi pa ščitite tega Gabriela, ker vam je pač vsem všeč. To samo čista kropa na srce, jaz pač Lili ne morem nekih stvari povej. Ja mislim, ne morem, pa noče mi, ker mi je vseeno. In ji ne bom povejal, jebi ga, jaz si ne bom povejal, pač povem ti, jaz si ne bom povejal. Ja, no res. Ampak ti moraš vedeti, ona pizda na meni, spi jebote. Ena mora po noči, veš, kaj jaz spim? Ne, ampak... Ti, ne, že spletkariš. Že, ja, moram, lej, moram. Mislim, spletkarim, taktiziram. Grega to verjamem zaradi tega, kaj je sam predlagal, da bo predvsem mi rekel, zakaj se lažiš. Ne se zdi, da je ona zaljubljena v tebi, no? Pač, pa Sara jo vprašala, češ ne mreš debata o Lili tle dalje tri. Renata, se mi zdi, da je obral neko svojo taktiko, nek svoj pristop, ampak ja mislim, da ima pri njej vse nek pomenno. A on se pa itak strinja, ne, Domen? Domen, ja. Sem razložila samo, no, pač kaj, in je rekel, ja, kaj pa se naprej, kaj misliš, da bo bolj, pač, nevaren. Sem rekla, ja, kdo pizda, on ka ni zdaj laže. In je Sara rekla, da pač, da je ful labilna, ful, pač res, ja, samo zavisna. In da jo je vprašala, kao, ne, sam je rekel, prvo je on rekel, kao, lej, jutri pred vsemi. Bom jaz rekel, zakaj se lažeš? Sama, viš, ona dva sta tako, ona dva lahko vsako povem. Preizkusi ga danes. Če mu tako zaupaš, oziroma če mu verjameš, se nimaš kaj zgubiti. Ne vem, nekako se mi zdi, da smo se popretelila, da mi da neki občutek tistega zaupanja, varnosti, čeprav sem bil opozoren s strani drugih. Si pol za. Ja, res meni je ravno. O, bomo šov naredili. To bomo šov naredili. Suzana, ja. Poblašta se pa kar zaštekala, a? Sej. Tako, mislim, je kar simpatičen po mojem, a? Sej, pripravljamo surprise. Ja? Samo ne mene bolj vršt. Ne, tak da ne. V bistvu ne bom jaz probala nobenega v svoj krog spelati, ampak bom jaz pač prišla v krog, v bistvu. Včeraj mi je Sara rekla, da poleg nas je pač najbolj še meni zaupa. Domen mi je danes rekel, da najbolj meni zaupa. V bistvu zaradi tega, ker sem pač direktna in pač vse povem pa pravic, kakor si mislim, ne.
Tako da v bistvu zdaj planiramo z njimi, zaradi tega pa jo presenečenje nameravamo, no. Zdaj pa tak, ne, nalimo si čistega vina. Ja, labi v bistvu to je jih naredili, da se soočita. Se soočita. Ja. Če se je Grega zlagal, lej, pa potem sami predsedimo. Ja, potem pa bomo mislim odločili. Če se je Blaž zlagal, ja. Pejt ven. Ja, potem okay. Pa mi odločili. Pač, kdo se je zlagal? In videl boš interakcije in vse boš videl. Nekdo se je zlagal. Prej greste, lahko nekaj razčistimo, prosim. Blaž. Včeraj si bo jaz Suzani rekel, da sta se pogovarjala z Gregatom in da je Grega tebi rekel, da ker sta nova, da nas morate med sabo skregat. Pa tako naprej, pa tako nazaj. A je to res? Ne. Nisem rekel, da morate skregat, to nisem rekel. Kaj pa si rekel, da ti je on rekel? Rekel sem, da mi je rekel, da ko smo bila gor na vrhu, kao ja, moramo kjer ga izločiti. To sem rekel. Da mi je Grega rekel meni. No. Ne. V tem smislu ja, pač da, nisem... Da je skupina že dosti zaprta ja, in da so mi dva tista, ki sva pač na udaru. In da lahko ga ja, da sva mogla mi dva potruditi, da ne bo šla ven. Ja, on je Suzani rekel, da mu je Grega rekel, da pač... Da mu je Grega rekel, kao, lej, mi dva jih morava čim več skregati med sabo, čim bolj pač ven rasturiti, kao, ne. Tok da, kao, da mi ona dva ostaneta noter, ne. In pač tle je Blaž videl v bistvu, kao, karto za naprej, ne, da bo pač za zihar. So, ne, ne, tako isto ne, je, ne, in v bistvu si ti rekel... Stvari pol ven, ne. Ja, ne, ne, jaz komu, kle, vsi vidite, da če sem komor, sam kakorkoli slabega mi smo hotel z besedami. Mi smo šli do njega gor, ne. On zbenimo zalega, nič. Kaj se vidi, pa? Ja, ne. Ne, mi smo šli do njega. Kdo se zdaj laže, ali ti, ali ti, ali ti? Se smo razčistili. Ja, torej pa ni bilo tako, kot je bilo do zdaj mišljen. Ja. To pa ne vem. Ti ne veš na ostali, pa upam, da se opazen, no? Ja. Ker tudi če bi to dejansko držali, ej, manj, ko bi so 24 ur je še do takrat, mogli bi se nek pokazati, bez kogarkoli probo dati narazen. Ker nimam sata, da bi v yes. Pol ure, v eni uri, folk dal narazen. To je treba čas. Smo to razčistili zdaj tako pred vsemi. In so oni nekako ocenili, da so videli po mimiki obraza zdaj, kdo se je lagal in kdo ne. In je le prišla resnica na dano, da jaz nisem tega rekel in da srečkle nisem po nepotrebnem na srku, da se lepo izrazim. A nisi včeraj bila zraven? Torej se on laže. Ne vem, torej se Blaž laže. Torej ne vem. Kako ne veš, pizda, če smo zdaj razčiščvali? Ja, pol očitno ja. Pol pošljamo Blaža domov. Ja, sem... Boljša prijetna družba je. Ti mi kimta. Ne gre se za to, gre se za to, komu lahko zaupaš. Suzi, to je igra zaupanja. Vsi so skužili, no, ja. Da pač si ti the good guy tukaj, ne? Da si res the good guy. To me veseli, da sem. Ja. Čeprav mislim, še preden smo prišli stvari do dna, ne? So se sprašovali gor, kdo pač fanti, ne? Kdo vam je bolj všeč, ne? Grega ali Blaž? In se pač dosti jih je rekel Blaž, ne? Mislim, ampak ne, pač ne, Blaž, pizda, laže, stari. Mislim, eno je taktika, pač, pa, mislim, ne vem, jaz bom po resnic povedala, jaz bom tudi danes po resnic povedala, pač, karkoli, ne. Če bo, a taktiziraš, ja taktiziram, pizda, a kdo ne? Ne, tako da, mislim, naj te ne bo strah, no res, bo to, kar si. Ja, se sem, sam strelih to me bilo, kaj sam to, sam da bom prišel klele zdaj čez, pa vem, da sem bil kamen od srca odvalo in... Ej, ratelj nam je to, kaj smo se pogovarjali, yeah. V bistvu še boljša varianta, ja, tako da lej, dej. Dokazal si se pred sami. Pismo, že pismo, ne. Pismo rosno. O, pišuka. Zihar, kaj je ovo, Pandori. V Paradise hotelu je mogoče vse. Sara in Anastazija sta se zjutraj odločili, da hotel zapusti Tilen. Nocoj vas čaka Pandorina skrinica, ki bo razkrila še zadnjo tančico skrivnosti. Razmislite in vprašajte. Navodilo. Vsak od sostanovalcev zastavi 5 vprašanj. Vprašanje se začne z imenom tistega, ki mu je vprašanje bilo namenjeno. Časa za razmislek imate 2 uri. Zalepljeno kuverto izročite osebju, ki bo tako določeno. Anonimnost je zagotovljena. O vprašanjih se ne pogovarjajte.
Jaz sem tu na bazenu, jaz samo kaj mi reče ljudje. V bistvu ne vem, tu mače, kamor ko sem šla, je en prišel zraven. Ja, tako, res, šla sem... Samo moram se zjasni. Šla sem počivati, je takoj, je bila polna soba. Sem hlo. Ja, pa mene ne, te vsem ne šte noter. Jaz sem tu celo, jaz sem zdaj vprašal, ker prije zdaj, zdaj zares prije. Kaj? Jaz sem zdaj vprašal, ker zdaj bo zares počasi. Ja, ja, ali da. Ne, jaz, to ste vi tam gori pletli iz spletke. Ne, nič vi. Jaz sem vi. Tu bil na bazenu, ali vi, ja, pa pred oni. Kaj? Pa prid gor, če te zanima, veš? Verjam, bom vprašal to organizatorja. Vprašaj, vprašaj, tudi. Glavni organizator so Renata pa doma. Jaz se vsemi vrejo razumem, jaz sem s kom. Ti bi se rad z vsemi rad razumel. S kom se pa najmanj vrejo? Z Lili? Kaj naučiš v sobi? Z Lili se vrejo, samo nočem je tak, da bi... Cela Slovenija me gledala, da imam 33-letno babo, pa zdaj sem imel 18-letno. Pa kaj ti, kaj vam ni jasno, eh? Ne, pa kaj tebi ni jasno, to je igra. Ja. Da, igra zaupanja, vsi ni važno, pač koliko smo stari. Pa ja, pa veš, kaj si bo ljudi misli. Ja, pa si jaz šla res mi isto rečem, ok, kot dobro, sve smo gore za kaj starejši od mene, ampak recimo, če pridem... Pet let, prvič. Ja, no, pa... Tri, na vajst. Če ti pravim, moja mama bi lahko bila, če bi se zgodilo vse po nesreči, bi bila moja mama. Da sem imela menstruacijo, pri kolikih letih. Jaz, mislim, da sem dobila pre 11, ti fali 10, pre 11. Pri 13-ih bi komod lahko mene rodila. Bolj meni sploh ne zaupa. Kaj? Bolj meni sploh ne zaupa nimi. Vse? Niti ma. Vse? Nimo všeč njen karakter pa kako pristopa do njega, ne? Pač... Posesivno je pa usiljiva ful do njega. Vem kaj bo, ker če ne bo, kaj bi mi ti povedala? Tako. Če ne bi bilo kaj. Zato. Za druge pa se nisem tak ziher. Anastazija, pač Anastazija zaupam, zato ker ni taka oseba, da bi kaj za hrbtem govorila ali pa kaj. To da ste videli. Pač. Za Saro pa nisem več 100%. To me najbolj zabava. Oni nas hočejo razrediti, ker se zavedajo, da smo pač se mi poštekali. Ja. Čist pač nenamerno, dejansko. Ja. Poštekali smo se. Pač ona dva sta se med sabo, mi dva sta se med sabo, ti si se z Gabrom, mislim se z Domnom, jaz sem se z Gabrom, ti si se z Domnom in to je to. Ja. Pač čisto tako smo se poštekali. Babe, bojo do najprijazni, sem zaradi tega, ker smo mi dve kao skupaj, so zaradi tega močne. Ja. Zastopaš, če bi vsaka posebej, bi mi, dej, ne da se mi ukvarjati s tome. A zastopaš? Ne, po moje se zelo sumnja, veš. Ja, itak. Itak, mislim tako. Ja, ne, pač. Ja. Unchain my heart, baby, let me be. 'Cause you don't care. Well, please set me free. Renata, igraš dvojno igro, ti je več do igre, kot do prijateljstva. Jaz sem tako, v bistvu še preden sem prišla sem, da prihajam brez čustev, da me zadeve ne bojo sprovocirale, da se nam sekirale, pač čustva ti zamaglijo razum, ne. V bistvu prepustila sem se čustvom, opekla sem se, tako da zdaj pač brez čustev naprej, ne. Ne smem, danes kakor je bilo, pač... Za Tilnom, ki smo žalovali, ne. Pač to ni fajn, ne. Igra, to je igra. In folk se tukaj ne zaveda, da je to igra. Tako da pač dvojno igra, pač. Prijatelji smo itak si rekli, ne glede na to, kar bo, da bomo ostali, da se bomo dobili, ne. Tako da pač, če jaz igram dvojno igro, no, mislim se vsi. Deni, zakaj imaš problem biti starejšo žensko v sobi, če pa to vendar igra? Da ne bo zaznamovan. Ja, to sem rekel, da ne bi bil zaznamovan, kot da smo vse starejše punce v hotelu.
ne obžalujem tega, da sem bil za Saro. Saro smo se zaštekala, tako da si ne bi spoh drugo predstavljal take veze oziroma takega partnerstva. Z Lili pa je pač 13 let je starejša. To je že kar. Ampak sem dal možnost oziroma bi probal tudi, če bi mogel biti z njo v sobi, bi tudi probal to. Če bi mogel. Ja. Nimam pa problema pač, ja. Sara, bi še zbrala svojega dosedanjega sostanovalca za naslednje 4 dni ali bi ga zamenjala? Je to odvisno pač od tega, kako se bojo stvari razpletale, pač kdo namerava pač priti do mene na izbiranju. In če pride on, bo imel prednost pred ostalimi ali ne? Ja, mislim, da ja. Pred omnom bo imel prednost. To je pa odvisno, kako bojo stvari potekale. Diplomatsko. Lili, katerim fantom? Trenutno nobenemu. Mogoče mojemu sostanovalcu. Domno. Zakaj? Ne vem, ker... Kaj pa vem? Ti zdi iskren. Mislim, upam, da je še zmeri tako, ko je bil do zdaj. Suzana, kateri fant ti karakterno bolj ustreza, če moraš izbirati med Blažem in Gregorjem? Lili, pa po resnici, si zaljubljena v Domna. Ni to to, pa nekaj se je govorilo v hotelu, potem pa, ko sem prišla tja, sem imela samo odprta usta, ker nisem mogla verjeti, kaj se dogaja v bistvu. Anastasija in Sara, včeraj sta Gora Sintinem dobila priložnost, da si priborita obstanek v Paradise hotelu. V skrivnem pismu ste izvedela, da bo eden med njima moral danes zapustiti hotel. Kdo ostane in kdo ne mudoma odide domov, boste odločili sami. Sara in Anastasija. Oh. Brez besed sem nastal, mislim. Da bi šla tudi oba hkrati. Kolega oziroma prijatelj naj bo pogrešil Denija. Suzana, kateri fant ti karakterno bolj ustreza, če moraš izbirati med Blažem in Gregorjem? V bistvu, po resnici povedan, mi je najbolj, si mi ustrezal ti na začetku, ker si bolj odprt bil, tako pozitivno razigran, mecen divi. Drugače pa potem pač si me mečkan razočaral v bistvu. No. S čem pa? S tem, ko si danes v bistvu zanikal to, da sem si jaz vse zmislila, kar si pa pozabil povedati, mislim, kar si v bistvu pozabil, ne vem, ali si bil zaspan ali ne, da smo te prišli vprašati in da so drugi tudi tako dojeli tisti, ko so slišali. In v bistvu to me je rešilo, če ne bi drugi mislili, da sem jaz napihnala zadevo nekaj ful. Ja, ok, lahko rečem, da z Gregorjem, ker z Gregorjem še nismo imeli nobenega konflikta. V bistvu, tudi po moje poveno, vse direkt. Anastasija, koga bi izbrala za partnerja, če ne bi smela izbrati mene? Če ne bi smela izbrati tebe? V bistvu piše Gabriela. No. Ne vem, verjetno Denija, zaradi tega, ko ful vidim, koliko se Sara res štekata in
ne vem, vidim, da ful jo spoštuje, pa tako, da se imate ful fajn, pa tako fajn skup sodelujete, no. Renata, koga bi izbrala za partnerja, če ne bi smela izbrati Gorazda? Zdaj tako, itak sem vam že rekla, da se pač pri nobenemu varno ne počutam, ker se mi zdi, pač, da se je vaša skupina nekoliko oblikvala tako močno, da bi jaz pač, če bi se postavila recimo za kjerim od vas, na, da bi odletela. Ampak vse in tok nekoliko v bistvu, kakor smo pač malo razmišljali, ne vem, kakor sem opazila zdaj pač, da mi Deni zaupa, pa ti, da mi zaupaš, pač, pa mislim, da mi tudi ti zaupaš, Grega, tako da za enega izmed teh treh. A mislila sem. Pizda, lej. Za koga pa? A? Za koga pa? Za enega izmed teh treh. Enega moraš izbrati. Odvisno od situacije, Sara. Ker sem videla, da ni to to, kar se govori. V bistvu nekaj se je govorilo v hotelu, potem pa, ko sem prišla tja, sem imela samo odprta usta, ker nisem mogla verjeti, kaj se dogaja v bistvu. Tako da je ful razočarana. Blaž, ali bi bil pripravljen zamenjati svojo najboljšo zaupnico za tisto punco, ki ti je všeč, če bi pokazala malo zanimanja zate? Ne, mislim, da ne, zaradi tega, ker če si z eno skupaj v sobi, po mojem mnenju je najbolj vredo, da z njo vzdržuje stikno, oziroma to razmerje in gradiš na tem, ne. Ne pa, da si malo tu, malo tam. Sam ne veš, kaj bi, tak da ne, moj odgovor je ne, jaz bi v tem primeru ostal pri svoji zaupnici. Nobeno vprašanje mi ni prizadelo, ker sem pričakoval, da kot tako verjetno Gregor, da bomo kot nova dva pač na tapeti, ne, in bojo hoteli čim več zvedeti od naju, postavljati razne vprašanja, da si bojo lahko potem postavili neko sliko o nama. Domen. Si Saro prijazen le zaradi igre ali do nje čutiš kaj več? Ljubezen. Ne, Saro sem, oziroma s tabo Sara sem prijazen zato, ker se mi zdiš vredo, ker sem ti v bistvu zaupal, ampak danes tukaj po nekaterih tvojih odgovorih sicer sem mogoče že prej malo se nagibal k temu, da me, ker si v bistvu samo prekrat pristopila do mene, pa mi nekako želela nakazati, da sem pri tebi varen in tako dalje. Mogoče zelo malo prevečkrat se mi je zdelo vse skupaj in sem začel mogoče nekaj stvari dvomiti. Bil sem prijazen z tebe pač, ker si se mi zdela vredo, ker si se mi zdela simpatična. Pač nekih čustev pa ne, nimam za tebe. In s čim sem ti jaz, mislim, ne zastopam? Zato, ker smo se pogovarjali v tej smeri, da o teh, kateri izmed nas fantov bo zbral katero partnerko in si v bistvu sama od sebe parkrat dejala, da najprej k tebi, da sem najbolj varen pri tebi, da v bistvu boš izbrala mene. Prej pa mislim, da bilo eno vprašanje in si nekako nakazala, sicer odvisno od situacije, nisi direkt povedala, ampak si pa nakazala, da bo pač Deni tisti, ki bo, ki ima prednost, no, pred ostalimi. Okej, okay. Pa misliš, da moja beseda nič ne velja pač? Jaz bom vseeno pač se prepričal s tem jutri, če tvoja beseda velja ali ne, v vsakem primeru, pa bomo videli. Okay. Lili, pa po resnic, si zaljubljena v Domna? Ne, nisem zaljubljena, mi je pa... V redu. Zakaj spol take ljubosumne poglede daješ, ne vem, če recimo Sara pleše z njim, ali pa da se ga jaz, pač da se pogovarjamo, ali pa ne, Suzana, niso, ali pa kjera koli, kako ne? Ne, čakaj, ne, niso to nobeni ljubosumni pogledi. Jaz sem pač samo opazovala, kaj sem vedela, kaj se dogaja. In jaz sem samo opazovala, kako se stvari odvijo in kaj se dogaja. Ne. Mišljeno je bilo pa tle mene spraviti v zadrego pač pred vsemi. Ne. In pač mene, da sem jaz izpadla, ko češ, da sem jaz ljubosumna, ali vlanem, da sem jaz na kakršen koli, na vse možne načine, je bilo mišljeno mene spraviti v slabo lučno. Kaj pa, pač misliš, da taktiziramo, da te bomo ven dal? V bistvu ja. Zakaj imaš? In lider tega si ti.
Ne vem sicer za kaj, ker te nisem naredila nič. Nič kaj sem pa jaz tebi naredila? Ja, ne vem, to mi pa ti meni lahko poveš, ne jaz tebi. Ko mi čakam, da ti gledaš ta šov, ej, res. Ja. Ja, res. Ja, sem dobil občutek, da vsi govorijo iskreno. Ampak mislim pa, da se po neki mimiki obraza, po nekem odzivu, po dogodkih prej in potem mogoče vidi, kdo pa le ni bil tako iskreno, iskreno. Lej, zdaj, ali bomo to pač ful slabo vzeli, ali bomo pa zdaj pač nekaj zvedeli, pa se lahko, ne vem, naprej zaupamo, ali se pa Renata, grdo gledamo. Renata, lahko jaz nekaj iskreno vprašam, zdaj pa tukaj pove. Zakaj si okoli govorila, da sem jaz cek, cek, cek? Kva cek, cek, cek? Da bom jaz letela. Ali pred Lili, ali za Lili, ali kakorkoli si predstavljala. To smo vsi govorili, samo tako, pač. Zakaj? Zakaj? Ja. Danes recimo že itak sem zaradi tega, ker ti pač nisi tukaj zaradi denarja. Kot drugo pa zaradi tega, ker se mi je zdelo pač, da lahko več naredim Saro pa z Nastjo, kakor s tabo. Aha, v bistvu Renato sem v tistem trenutku zasovražila, ko sem zvedla. In je dala očitno vedeti pred vsemi, da smo mi njene igračke in da bo z nami manipulirala. Ne, lej, sam tako, za Lili smo vsi proti Lili. Sam tako, smo vsi rekli, da bo šla naslednja Lili ven, naslednja pa ti, okej? Okay? Aha, zakaj pa ti ne bi šla naslednja? Povej, iskreno, kaj imaš ti, kar jaz nimam? Kaj imaš ti? Nimam jošk, imam možgane. A res? Res. In če mi je to finta zdaj, da ti, da nimaš jošk v tej igri? In kaj je to? Če mi povezava? Najbolj me je šokiralo pač Renatine izjave pa Renatine dejanja, ko nas je hotla v bistvu skrega se med nami. Igrala je neko zelo taktično igro. Se za nikoli, lej, se, zato me, razumeš, sem prav stala slabo, razumeš, ker nisem nobenemu nikoli ne... Pa če te do mene napada pismo, ej. Ma ne, se meni se ne res zaradi tega. Mislim, pa, ja, razumeš, jaz sem pa šla samo za med fajn, jaz nisem pa še bolj... Pa si nijaš fajn, se imaš fajn ali se nimaš? Se cool, sem, razumeš? Pa, ni res, nimaš se fajn. Ti se edina tu nimaš fajn, oziroma najbolj pokaži, da se nimaš fajn. Ne gre se kdo je komu kaj naredil, kaj ti narediš, to je bistvo, zaradi tebe. Tak nehaš daleč prišla, niti tu, niti kjerkoli druge. Pa to ni slabo namerno, lej. Lahko se postaviš za Saro pa za Nastjo, pa ti lahko povem, da so čisto isto govorile kot jaz, evo. Ja, se vem, se mi je tudi povedala. Ja. Sem finta o tem, da mi lahko v faco povete. Daj ti pa povedala, daj ti pa povedala, zdaj lepo ponovim iz krilci, no. No. Dej, enough. Kak se ne splača? Jaz sem bila z vami edina skoraj najbolj iskrena, edina, lej, sem... Ej, da mi sem nekaj boj. Ko te lahko heden zjebe? Ne, ni me zjebo. Sem od jeze zajočen. Zdaj tega, ker sem edina jaz bila fair na nek način z vami. In pol vem, da, lej, mene ste deval, na nek način sem bila vaša igračka. In pol ste rekli, le, vsi, noben mi ni mogo reči, lej, ti si naslednja skor. Razumeš? Kdo te rekel? Pa ona, pa ona. Pa je vsi vi. In pol tudi Renata mi je stalno govorila, da kot češ ja, kao ti pred domno nisi varna, ti zdaj bodi s tem, se kaj, ja dobro, pač, okay. Renata ti je to govorila? Ja. Ti z domno nisi varna. Domen te bo zamenil, domen je meni rekel, da bom tebe prvi prilike te bo zamenil. Jaz sam ne vem več, komu zdaj, komu verjeti, komu ne verjeti. Pa moraš vedeti tega, no. Jaz sem z njim govorila, sem mi povedala svoje. Res, zmi pa ni da hod k men. Ne hod k men. Res. Ne prije kdorkoli drug. Res, mislim, zmenila smo se. Držala smo se in pa me pa napadala tam. Jaz sem največji riziko tle, ko Undo ni prišel. Ko Undo ni prišel, on pa tle dela glumo iz zemi, kaj spokoj. Ne moram verjeti res. Temu nesporazumu med Saro pa Domnom na Pandori, mislim, da Domen ni zastopil, ne vem, njenih namigov, no. V bistvu, v kjero smer ona gleda, no. In zato je, ne vem, spoh nepremišljeno to naredil, no, če mene vprašate. Halo? Lili pa Suzi sem ta zagod. Zakaj bi se jaz bala? Gabru bolj zaupam. Glih zaradi tega, ker je bolj umeren kot Domen.
ni tak žen, womanizer, no, ne vem, kako ne rečem, pač. Domen je seveda mlajši in pač, ne vem, bolj tak, ne. Ne, res si me malo tako v drek porinil, v bistvu, no. Ja, se je zafukal sem, da sem karkoli. Si mene? Mi sem mu rekla, če je butast ali kako, da pač ne dojame teh igrc. Se smo rekli, da se nočemo izdati čist, kdo bo koga zbral. Renata spravlja že vse v jok, razen tebe, ne? Vse punce. Lili je tle jokala, da bi tu čist se tresla presedila. Zato, ka dobro in nekaj, kaj ona hoče to? Ja, hočeš, ona hoče to. Hoče to. Kako ona si... hoče tebe videti šipko. In je na koncu potem rekel, da, v bistvu, da imam prav, da je pa zajebo, ne? Meni všeč ideja, da se na vsake tok časa, na vsake tok dni vse razpuca, pa gre pol dalje. Pa spet vse razpuca, plete, razpuca. Lej, sve smo se razpucali zdajle, naprimer, ja, ne? Ja, ste se razpucali, čist. Ja. Tako da pa jutri ne bo problemov, ali kaj? Ali se lahko jutri presenečenja? Pa lej, z moje strani sploh ni problemov, sem ne mi se petlet... Se mi, da so zalili, zdaj to lepo, normalno pač. Sem ne mi petlet tukaj, da sem jaz vse kriva, ker nisem. Ker smo vsi v tem. Fora je samo v tem, da jaz kriva. Pač... Kriva, klej ni krivde. Pa se to, meni mislim... Kriv. Ne, pa če govorijo, da sem jaz vse spetkarla, pa nisem jaz vse spetkarla, zmenili smo se skupinsko. Pa to imate pa ženske svoje. Ja, in bo spetkarla zdaj proti meni. Nikoli... Pač lej, mislim, lej, boli me kurac, no, res. Jaz imam čisto vest, jaz imam res čisto vest. Briga me. Se jaz vajati v bistvu sploh nisem nikoli imela v svojih rokah, pač skoč sem samo hotela zgruntati igra, ampak itak nisem mogla, se nikoli nisem vedela, kaj se bo zgodil, kako se bo zgodil, nič, ne, pač se smo, nekaj smo probavali, ampak v enem dnevu se je tak situacija trikrat obrne, ne, tako da pač, ja, ne mislim, da sem imela vajati sploh v svojih rokah. Prid sem. Prid sem. Da pa je tudi vsi bojo že gor pošli. Ja ne, ne bojo vsi, ker se mi pogovarjamo. Če bo prišli, bomo rekli pač, da se mi pogovarjamo, kaj zdaj? Te je spravljalo tudi v jok, ne? Ja, mene jaz tudi. Sem se gori hjokala, mene ona, on tudi. Veš, lej, res, majke jaz mile, iznera, kot tebe ni bilo zraven, ti greš, ti letiš. Ta ženska bi bila tu, če bi lahko, ona je priča. Zato, da bi zmagala. Ja. Ona je priča. Sam, da je ona šla stran, je bilo. Renata, ja vem jo, jaz Renata. Sama je povedala, prek trupelj za dnar. Meni ni do tega. Renata je v bistvu spravila vse nas punce že v jok, kar je katastrofa. Ne? Pa nismo šibke osebe, ampak imamo pa srce, ker ga ona pa očitno nima. Je rekla, da ga je pustila doma, pač jaz ga ne morem pustiti doma. Če igra, pa če ni igra. Glavno. Lej, ona je nas je vse napumpala, Grega je kul, cool, Grega je kul, cool, ne blaža. Zdajle bomo razčistali, zdajle, kdo bi smo razčistali. To je pa to, da bi se razčistala. Pri Pandori sem videl še enkrat, sem dobil potrditev to, kar sem imel že od vsega začetka občutek, da je Renata ta, ki kroji to igro. Hvala Bogu, da sem bil dovolj previden, da pač nisem takoj temu podlegal in da se dejansko potem, predvsem po tej Pandorini skrinici, razkrilo, da ni tako iskrena, kot si želi biti oziroma kot deluje. Ampak jaz mislim, da ona to namerno vse počne, da je to pač njena taktika, da v resnici ni taka, kot tu to počne. No, lej, se važno, da smo zdaj ugotovili, kva je fora in... Lej, najbolj negativna tukaj to. Ni Lili, ampak Renata. Če je tako. In res, mislim, meni je to too much. Too much. Lahko samo rečem, da se je s Pandorino skrinico začelo neko novo poglavje. Poglavje spletk, poglavje zaupanja, poglavje, v katerem dejansko bodo ljudje začeli tudi malce trpeti v smislu, da bodo prevarani, da bodo pridobili nezaupanje. Bad boys! Bad boys! Bad boys! Bad boys! Pri se je popat, no? Zakaj? Ker ti pomaga voda. Pa če mi je čist kul tukaj. Kaj si mi je čist kul tukaj?
Sadja, si sonči. Come on, Sarah. It's up to you. Že dost, da bi bila sramota danes. Ne, to ni dobena sramota. Da lahko zaključim s tem. To pa res ni dobena sramota. To ni dobena sramota. Čutim z Domnove strani pač neko naklonjenost, ampak se... Ne. Ampak nisem bila v bistvu tudi jaz prepričana, v bistvu je to njegova taktika, ker pač bi Baje račal stran od Lili, ne? Da pač ima neko sostanovalko, ali je to pač kaj bolj iskrenega, ne? Bomo videli, jaz še vedno nisem jih prepričana, no? Ko pa bi se ti mogla priti z Nastjo? Nastjo, ti se živa na blazini? Ja, sam... Tri pikse. Kura vida. Daj mi če sede. Res. Teb? Tukaj. A si cool? Ja? Malo smo prehitro pili, veš. Ne, jaz mene ful porjela, veš. Ne, pa se, glej. Ful. Mislim, brez je, da bi šli prej tam nekaj. Ni, glej. Itak smo se tudi, da se malo fajn doživamo. Ja, jaz res ti tu pomislim, ja. Ne, jaz tudi. Pač meni je ful žal, meni je ful žal. To res, koliko sem bila. Ja, vem, verjamem. Sam ful nisem del tega, res ful nisem del tega. Hm? Res nisem del tega, verjaj mi. Pusam me šokiram, res. Ne, no. Tule je ena polna škatla, ne? Ja, sam to so iskala čike, pa še da požgala navadan čik, pa samo ustavuje, pa kuj kulim. Brez besed sem nastal, mislim. Da bi šla tudi oba hkrati. Kolega oziroma prijatelj mu najbolj pogrešiti Denija. Domen, si Saro prijazen le zaradi igre ali do nje čutiš kaj več? Si zaljubljena v Domna? Ne, nisem zaljubljena, mi je pa v redu. Mišljeno je bilo pa tle mene spraviti v zadrego pač pred vsemi. Ne? In pač mene, da sem jaz izpadla, kot češ, da sem jaz ljubosumna. A ti povem nekaj? Ne, no. Tule je ena polna škatla, ne? Ne, no. Kaj? Dome na reči spet, no. A Kolin? Kaj pa? Gešaj. Ne vem še. Dome na reči. A ful? Da, dome na jebi, no. A te pustim? A bo? Ne, no. Ha? Kjoj. No, man. Anastasija, da nije nam pride. Da noće, on noće da ti to jelaš. Se vidim sam, su se ko sami pizdorije, pizdorije. Se ti kriva, no. Se vidim sam, tako ga krniti. Prije, sad da prenko gre doma, da se posloviš pa da si vreva, no. Ne boj, gre za vreva. Ne, pa će riš gre, pa i kva. Ne boš ono, ne boš ono. Imeli smo se cel večerno zelo fajn se zabavali, plesali, nekaj spili, tudi se kopali. Jaz nisem imel nobenih problem s kolenom, že cel teden, od takrat, ko sem imel pač to prvič. Bil sem previden, pazil sem, kak stopam, kak se ustajam. In dejansko se mi je to ponovilo, v bistvu, ko sem zelo podobna situacija kot prvič. Sem se vsedil in ko sem se želel vstati, enostavno spet nisem mogel noge stegniti. Ni bilo ne pri kakem pacu, ne pri kakem skoku, ne pri neki aktivnosti, ne. Albo, kaj je bilo, kaj je bilo, kaj ste delali? Ja, sam to so iskala čike, pa še da požgala navadan čik, pa samo ustavuje, pa kuj boli. A ga fuze boli?
rekel, da ni nabe tako, kot na začetku sam, pač, da pa ga bo... Itak je nažgal, pač je šut. To, no. Pač, tako sem mu rekel, pač, da ošel... ...ne bori to samo, da ni spok. Ja sem kar norela tukaj, res. Ja, se sto, res. Jaz bi rada, da prijezda z ovo. Jaz. Pa fumem, fumem prezdel, kaj mi ni zaupo. Fume prezidel, kaj mi tako, kao, bistud mi ni zaupo. Fak, ne moram verjeti, res. What the fuck, res? Shit, zakaj pa to? Ja, sem to. Skva? Jaz sem bolj hotel je to spati, res. V bistvu ta razmišljanje, ne vem, ali se povrnu, ali se ne povrnu, ali se v redu z njem, v bistvu... Ni, ne razmišljam prek hotela, v bistvu, ampak razmišljam kakor v navadenem življenju v njemu, no? Ne kakor skozi eno igro. No? Pogledam, pač prbil jo, kao, ja, itak si mi všeč, kao, pa pa kar naprej nekaj govori. Besko, kaj si rekel, bom tako, ja, si si zdižala, kao, kar naprej govori, ne? Besko, ja, pa si se na ponoreni skrinci legal, kaj? Ja, ne, si sem pač povedal tako, ne, kao, kao, po uvinki. Besko, kakr ni. No, gledam to. A misliš, da glumi? Ne vem. A? Ne vem, lej. Res? Res ne vem. Samo če mi fora, da glumi, pač. A sem moja sredina opcija, ali kaj? Tako, če bo gledaš? Nisem mu. Pa bi šel vse do tebe. Bo kje lakol? Ja. Ano? Jaz se do sami šteka. Ja. Bi greva proga spati tu. Paradise Hotel so zajele prve solze. Tilan je včeraj dobil skrivno nalogo, ki pa je pač ni upravil tako dobro kot Gorazd in zato je danes zjutraj odšel domov. V Paradise Hotelu je zavladal kaos. Stanovalci so se namreč zares zavedli, da pred izključitvijo ni varen prav nihče. Taktična igra je zato v polnem zamahu. Jutri pa bo domov odšel še en fant. Zato bodite z nami, zagotovo bo zelo zanimivo. Lili, Dejna se ne bo umrl, res ne, no. Ej, kaj ga isto zmatraj? Vse skupaj me pač prišlo do živega. Ja, ampak še vsem ti je žal, ko človek gre, veš, Renata. Ona res igra na hard in vem, da zdaj, po vsemu temu, ko je razkrinkana, bo, mislim, da bo še bolj ostro igrala naprej. Vsi proti vsem govorite, no, pač. Ja. Pa pa, kaj je pa treba, pa vsi proti meni, sem zaradi tega, ki sem pa jaz vse splanirala, pa ne vem, kaj še vse, no. Ne, okay. Ti si boga. Ne, vi ste bogi. Ne, ti si boga. Ne, vi ste bogi. To nič te ne zanima, nič, mislim, tako vsem ti, ja. Ja, to ti gre v nos. Ne, ne gre mi v nos. Ja. Pač za enimi se da dobro zaštekati, te pač ni ratalo, očitno. Glej, žal. Ja, sorry, žal. Renata. Sorry. Čustva ti bojo zamogljila razum, kaj ka ne, to, ko gre en človek, lej, moraš, mislim, je lepo, da pokaže vsaj malo spoštovanja, da ti je žal, da gre. Pač, mogoče nisem dost močna, lej. Pač nisem. Nisem igralc.